Dobro večer. Korenine Revoza segajo v sredo 50-ih let. Naša edina avtomobilska tovarna pa je bila ustanovljena leta 1988. V vsem tem obdobju so se zgodili mnogi prelomni dogodki. Kolese Revoza pa se je intenzivno vrtelo naprej. Leta 2010 se zgodi strateško partnerstvo med Renaultom in Daimlerjem, ki pomeni začetek nečesa novega, zgodovinskega. V novem mestu začnejo uresničevati projekt proizvodne vozil iz programa Edison. V prihodnjih mesecih bomo na naši televiziji v seriji oddaje Kolese Revoza iz več zornih kotov osvetlili vrednost tega zgodovinskega projekta. V prvi oddaji pa bosta nekatere stvari pojasnila naša nocojšnja gosta, Franci Bratkovič, član uprave, dobro večer. Dobar večer. In Tomaž Blatnik, vodja projekta Nove karosernice, dobro večer tudi vam. Dobar večer. Gospod Bratkovič, bi midva uvodoma malce upeljala naše gledalce po Sloveniji, ki spremljajo ta pogovor, v vso to zgodbo. Kje je Revoz danes? Ta priprave na zagon tega zgodovinskega projekta so v zaključni fazi. Ja, Revoz danes bi lahko razdelili v dva dela. En del je serijska proizvodnja, ki se je v lanskem letu seveda soočala s številnimi izzivi, nadaljnega padanja prodaje vozil na evropskih tržiščih, še posebej v segmentu manjših vozil. Drugi del zgodbe pa je veliko bolj pozitiven, to je projekt Edison, v katerega smo v lanskem letu vložili preko 150 milijonov evrov in se počasi približuje zaključni fazi. Načrtujemo, da bomo projekt predvidoma zaključili do začetka kolektivnih dopustov, in potem začnemo z serijsko proizvodnjo novih vozil. No, lansko leto je nekako bilo najbolj intenzivno na tem projektu, vendar pa je potrebno povedati, da vsa zgodba zdaj cirka 3 leta kar intenzivno teče v Revozu. Ne? Zelo, zelo. To so ene največjih investicij v zgodovini Revoza. V vseh teh letih bo skupno investirano približno za 350 milijonov evrov sredstev, kar je številka, ki si jo v vsakdanjem življenju kar težko predstavljamo. No, ravno zaradi tega projekta pa in tudi razmer na evropskem avtomobilističnem trgu pa je Revoz v lanskem letu proizvedel nekaj manj vozil, kot je bilo načrtovano, ampak uspeh pa je, da je pa projekt naložbe in vsega, kar sodi zraven, vsem tem bomo več povedali v nadaljevanju, pa tekel po načrtih. Tako je. Sama proizvodnja je bila lani zaključena na končni številki 93.733 vozil. To je posledica, se pravi, padajočega povpraševanja za nas najključnejših tržiščih, kot je Francija, Nemčija, Italija, Belgija, Alžirija. Imamo 3 modele, od tega je Clio faza 2 namenjena zgolj severnoafriškim tržiščem, Alžiriji in Maroku. Potem pa konec lanskega decembra pa smo ostali tudi proizvodno vozila Wind. Tako da eno za drugim smo ta proizvodni del uspešno dokončali, ta vozila, jih uspeli tudi prodati, zato dobiti plačila, kar je v današnjem času zelo pomembno. Dinamika na projektnem delu pa je veliko večja. No, kako je ta dinamika potekala, bomo seveda povedali v nadaljevanju. Leto 2013 je bilo torej povsem v znamenju priprav na proizvodnjo obeh novih vozil. Proizvodna je popolnoma prenovljena. Eden največjih zalogajev v tej zgodbi je in izzivov znotraj te naložbe pa je bila gradnja novega obrata za sestavo karoserij. Kako se skupaj je to izgledalo, si bomo sedaj le pogledali v prispevku. Režija, prosim, za posnetek. Pri zasnovi novega projekta v naši tovarni Revoz je bilo odločitev tovarne, da obstoječa karosernica glede na lokacijo ni ustrezna in je bilo odločitev, da postavimo novo karosernico v nekdanjih prostorih Adrije. Zakaj tako? Za postavitvijo nove karosernice, ki je zasnovana na novejših tehnologijah, ki je znana na ravni Nissana in tudi prvič imamo v naši tovarni in tudi na ravni Renaulta to tehnologijo, kar pomeni, to je najsodobnejša tehnologija, ki je zasnovana na fleksibilnosti, da kasneje, če bo odločitev za novo vozilo, lahko v najkrajšem času in z najmanjšo investicijo pridemo do novega vozila.
Sama karosernica je robotizirana 50%, kar pomeni, da je nekje identična obstoječi karosernici Clio in Twingo in glede na stopnjo robotizacije 50%, je to najbolj fleksibilno in najbolj racionalno in tudi najbolj uporabno, tudi glede števila zaposlenih, kar pomeni tudi v nadaljevanju ohranjamo identično število zaposlenih v karosernici, kot danes na obstoječi karosernici Clio in Twingo. To pa je približno? To je približno okoli 150 zaposlenih na izmeno. Sama kapaciteta nove karosernice je zasnovana trenutno za 45 vozil na uro, kar pomeni, da lahko v dveh izmenah izdelamo 680 vozil, seveda glede na potrebe trga. Trenutno imamo v tej novi karosernici 300 robotov, glede v primerjavi z staro je to trikratno povečanje. Torej, gospod Blatnik, vi ste vodja pa tega celotnega projekta nove karosernice. Slišali smo v tem prispevku, da je to res izredno zahteven projekt, vendar pa verjetno vse skupaj zgleda še veliko bolj zahtevno in kot je bilo zdaj obrazloženo. No, nedvomno mi projekte podobnega tipa poznamo v Revozu, ker imamo stalne nadgradnje vozila in tudi že pri predhodnih vozilih smo spoznavali procese, sestave. Je pa res, da je po obsegu ta projekt neprimeren glede na projekte, ki smo jih do sedaj upravljali. Že samo po obsegu, ko smo rekli 300 robotov, je to ogromen zalogaj za tovarno. Ne govorimo pa samo o novih robotih, ampak tudi o novih tehnologijah, kot so plazensko spajkanje in pa seveda predvsem popolnoma nov koncept sestave karoserije. Fleksibilnost, ki omogoča hitro prilagajanje na potrebe tržišča, ker danes vemo, da je to zahteva, ki je osnovna za vsako tovarno, še posebej v avtomobilski branži. Tako da za novo karosernico mislim, da bomo dosegli ravno to možnost. Prav, večje število robotov, ki nam omogoča večjo fleksibilnost, istočasno pa ohranjamo precejšno število delovnih mest na ročnih delih, kar nam omogoča pač, kot je že povedal gospod Starič, ohranitev in pa celo povečanje števila delovnih mest za sestavo karoserije. Verjetno pa je bilo že do sedaj, pa bo potrebno tudi v prihodnje nekako logistično vse te procese uskladiti. To je bil verjetno tudi zelo velik izziv. Poglejte, dejansko postavitev novega procesa je pogojena logistično. Tudi postavitev procesa, ki ga imamo za sestavo karoserije, kjer smo veliko v večji meri sodelovali ravno strokovnjaki iz Revoza, je narejena tako, da je logistika omogočena kar najboljši način. Seveda smo bili omejeni z obstoječimi stavbami, pa vendar mislim, da smo dosegli en rezultat, ki je lahko tudi na nivoju Renoja kar lep prikazan obrat za sestavo karoserije. Poudarili ste, da v tej novi naložbi so vključene najnovejše, najbolj sodobne tehnologije. Poudarili ste, da bo kar veliko število ljudi tudi upletenih v ta proces, verjetno pa vse te nove tehnologije so nekako prijazne do okolja, tudi do zaposlenih. No, nedvomno, vsaka tehnologija, ki jo gradimo, vsakič, ko dejansko preidemo na nov proces, se vidi ta tendenca po zmanjšanju porabe energije, po čim bolj vzdrževalnih materialih, po čim večji reciklaži in tudi po čim manjšem vplivu na okolje. Tako da že pri projektih Twingo smo prišli na nove varilne klešče, ki imajo recimo ugrajene transformatorje. Na najnovejših linijah prehajamo na 1000 Hz varilne klešče in vsakič, ko pridemo na novo tehnologijo, zmanjšamo porabo energije, ki jo potrebujemo za izdelavo enega vozila, ker je seveda za nas tako stroškovni, kot tudi okoljski izziv. No, veliki izziv je pa vsekakor, da je ugrajeno kar trikrat več robotov, kot recimo v dosedaj v tovarni Revoz, kar pomeni, ne, da tehnologija in znanje, tukaj gre sta z roko v roki, torej vedno več je možnosti, da nekatera dela, ki so jih še toliko, ne toliko nazaj upravljali ljudje, sedaj upravljajo stroji, če se tako izrazim. No, v avtomobilski industriji je nasplošno pač tendenca, da probamo težja dela
dati robotom. Se pravi, premikanje večjih kosov, varjenje težjih zadev, tudi recimo CO2 varjenje, prehajamo na popolnoma robotizirano varjenje, ravno zaradi tega, da oslobodimo ljudi od teh bolj vplivanih, bi rekel, delovnih mest. Je pa nedvomno število robotov pogojeno predvsem za fleksibilnostjo našega procesa. No in ta fleksibilnost procesa se kaže tudi v vaši karieri v Revozu. No, mene zdaj veseli, da dejansko že druga generacija tehnologov prehaja preko istega vzorca, kot sem ga jaz imel. Se pravi, sodelovanje na projektih v Franciji ali tudi nekje druge. Imamo precej ljudi, ki so sodelovali za dobavitelji na Kitajskem, na Japonskem. Da mlad človek, mlad tehnolog dobi možnost, tako kot sem jaz dobil 10 let nazaj, da gre v tujino, spozna delo in pa, kot vedno pravim, v 6 mesecih na projektu se tisti, ki hoče, lahko nauči več kot v 6 letih v slovenskem okolju, kar je seveda pogojeno predvsem z dinamiko dela. Gospod Bratkovič, to je nekako prav odlična istočnica za ta del, o katerem se bova sedaj pogovarjala. Projekt Edison je resnično zgodovinski tudi na tem segmentu, o čemer je sedaj govoril gospod Blatnik. Vključuje izredno veliko število strokovnjakov, ki prihajajo praktično iz celega sveta. In pa tudi obratno, Revozovi strokovnjaki imajo zelo pomembno vlogo tudi v tujini. Res je. V projektu Edison smo zabeležili predstavnike iz več kot 15 držav širom sveta. Ne. Če poudarim, tukaj so recimo Francija, Španija, Nemčija, Češka in tako naprej od evropskih držav. Od izven evropskih pa recimo Turčija, Rusija, Kitajska, Koreja, Japonska. Vsa ta pisana množica ljudi z različnimi izkušnjami, z različnimi kulturnimi ozadji doda nek kamenček v mozaiku te zgodbe. Vseh skupaj bilo pa teh sodelavcev iz Renoja in zunanjih izvajalcev je bilo oziroma bo nekje 700. 540 od tega je zunanjih izvajalcev, 160 pa sodelavcev iz Renoja. To so zelo velike številke, ki pokaže še na neko drugo plat projekta. Ne zgolj to, kaj se dogaja v tovarni, ampak za vse te ljudi je potrebno najti tudi prenočišča. Ti ljudje bivajo v najetih stanovanjih, v prenočitvenih kapacitetah, v hoteljih, v gostiščih, nekaj pojedo, nekaj popijejo, ogledajo si kakšne znamenitosti, potrebujejo avtomobile za to, da se lahko prevažajo po teh krajih. Tukaj smo tudi recimo z okoljem razvili storitev najema vozil. Več kot 50 vozil se tako daja. Potem zelo je narasla potreba po letalskih kartah. Tukaj govorimo o tisočih izdanih letalskih kart za prevoze. Vse to v bistvu da še neke druge učinke, o katerih se niti ne pogovarjamo, niti se o njih ne zavedamo, vendar če to pretvorimo številke, ugotovimo, da se pogovarjamo o številu, ne vem, 100 tisoč prenočitev, kar je pa seveda impozantna številka. S tem se razvijajo tudi dodatne storitve, jezikovne šole za recimo naše zaposlene, ki pa potujejo v tujino. Ne, ne prihaja zgolj tujci k nam, tudi naši ljudje potujejo v tujino. Na tem projektu je bilo vključenih v tujini več kot 200 naših sodelavcev, ki so bivali različno dolgo od nekaj mesecev pa do nekaj let. Torej, dejansko velika multiplikativnost tega projekta. Bi bilo pa verjetno zanimivo slišati, kako našteli ste od eksotičnih držav do evropskih. Verjetno pa v Revozu imate izdelan nek sistem, potrebno je vse te ljudi nekako uskladiti, jih uteriti, jim malce nekako omogočiti in predstaviti, kako poteka sistem življenja v Sloveniji. To je verjetno tudi precej zahtevno delo. Je, delo je zahtevno, imamo pa zelo lepo razvit model. Imamo tako imenovano vstopno točko, skozi katero gre vsak tujc, naj bo to zunanji izvajalec, dobavitelj ali pa sodelavec iz Renoja. Za nekatere je potrebno priskrbeti delovno dovoljenje, pomagati pri iskanju nastanitve, tudi kakšne druge organizacijske stvari. Seznanimo jih z osnovnimi pojmi v Sloveniji, z nekaterimi značilnostmi, tako da tukaj je
ta pomoč zelo dragocena, pomagamo pri organizaciji potovanj, ker se tudi nekateri vračajo, nekateri vsak vikend, nekateri enkrat mesečno, nekateri na več mesecev različno. Tudi damo kakšen namik za kakšen ogled, kakšne znamenitosti, tako da si ogledajo lahko ali na Dolenjskem, ali tudi širše. In vse to tke neko zgodbo o Sloveniji, nad katero so navdušeni in se radi vračajo tudi kasneje. Tudi nekateri pride za družinami, tako da tukaj marsikaj zanimivo. Več plastno ste potem tega projekta Edison, kajti vsi te ljudje, ki priživijo določen čas tukaj v Novem mestu in delajo in pač prenašajo to svoje znanje v sam projekt, potem tudi širijo dobro besedo o Novem mestu, Dolenjski in Sloveniji, ko se vrnejo domov. Ja, na projektu se stkejo tudi številne prijateljske vezi, ki presegajo zgolj sam projekt in se nekateri vračajo danes, ko so delali v Novem mestu mogoče pred 10-20 leti. Prihajajo za družinami. Tudi številni pretekli direktori pridejo vsaj enkrat na leto na obisk v to okolje, da se srečajo se svojimi znanci, prijatelji. In vse to je v bistvu zelo pozitivno sporočilo. Se pravi, da projekt, industrijski projekt, ni le projekt, ki ima vpliv na samo industrijo, ampak ima tudi zelo velik vpliv na okolje. No, da ta industrijski projekt dejansko ima vpliv na okolje, boste slišali tudi v naslednjem prispevku, namreč ta pestra multikulturnost in množice ljudi iz različnih držav je v novomeški prostor prinesla novo dodano vrednost. Kakšno? Poglejmo. Ja, te imamo eno posebno srečo, ker zadeva tega turizma v Zidancah, da imamo tu Revoz. Lansko leto recimo se je izvajala velika investicija v Revozu. Tu je ogromno ljudi in seveda ta informacija o neki čudoviti turistični blagovni znamki, ki se je reče turizm v Zidanc, gre od ust do ust. In tako se nam dogaja, da smo imeli lansko leto v naših Zidancah največ Francozov. Seveda veliko teh je na delu v naši tovarni ali so bili začasno tu pri izvajanju te investicije. Koliko jih je bilo približno? Ta podatek je zelo interesanten. Ne? Ta turizem v Zidancah skokovito narašča. To je, zdaj sem gledal podatke za lansko leto, niso še dokončni podatki, ampak vendarle vseh nočitev po podatkih agencije Kompas, ki trži ta produkt, je bilo okoli 3500. To pa je že številka, ki pomeni praktično oziroma se približuje 10%. 10% vsega turističnega obiska v mestni občini Novo mesto. To sodelovanje z Revozom je sedaj sega že v bistvu začetke 90-ih, že prej. Tudi še kot otrok se spomnim, da so bili zmeraj francoski gosti z Revoza prisotni v gostilni. Pa tudi, da smo se odločili za izgradno prenočitvenih kapacitet, je bil močan razlog tudi Revoz. Oče je že takrat v 90-ih videl, da bo potrebno to in da je to tudi ena priložnost. 90-ga leta smo šli v širitev gostilne in smo pustili tudi del gradne tako v taki fazi, da smo kasneje 26-ga samo še nadgradili prenočišča. Tudi učenje francoskega jezika, tudi tukaj je spet Revoz krivec, kajti videli smo, če hočemo z njimi delati, bolje delati, da se moramo tudi mi naučiti jezika, ker tako lažje prodamo, bolje komuniciramo. Gospod Bratković, slišali smo, da je Revoz krivec za vrsto pozitivnih stvari. Imeli smo dva predstavnika iz turističnega gospodarstva in bom rekel, lahko ste ponosni, da je temu tako. Seveda smo. In tudi želju je bil poudariti, da smo še pred zagonom tega projekta že opravili številne razgovore tudi v okolju, da smo dali signale v okolju, da se okolje lahko začelo pripravljati na vso to veliko število tujcev in verjamem, da bo marsikdo od njih odnesel zelo pozitivno izkušnjo, da se bo rad vračal tudi z družino in tudi na ta način pripomogel k uspešnemu razvoju regije v prihodnje.
No, v zadnjem delu dajo seveda moramo še nekaj stvari povedati o samem industrijskem projektu Edison. Gospod Blatnik, slišali smo, da ta vključuje raznoliko mednarodno skupino. To verjetno od vas, ko se to vodite, usklajujete, zahteva veliko znanja, odgovornosti, prilagajanja konec koncev? No, predvsem prilagajanje, ker govorimo o velikem številu ljudi, različnih podjetij, ki dela na praktično zelo omejenem področju. Včasih eden na drugim v več nivojih, tako da je potrebno pač prilagajanje že zaradi varnosti, ki je bila naša poglavitna skrb ob postavitvah. Je pa nedvomno zanimivo tako skupino voditi že z tega vidika, da mi, ki smo v Renovevem sistemu, pač smo navajeni bolj na francoščino, tukaj smo pa mogli preiti v velikem delu na angleščino, ker je bilo jasno, da japonski dobavitelji, turški dobavitelji in pa seveda tudi naši dobavitelji, skupni jezik je bil na koncu koncu angleščin. Sedaj pa počas prehajamo spet na dvojezičnost, prav predvsem slovensko, z vključki francoščine, ker imamo pač, kot je gospod Bratkovič omenil, predvsem število naših internih sodelavcev iz Francije. No, vsekakor pa moramo v tem pogovoru poudariti in izpostaviti, da slovenski dobavitelji in slovensko znanje, seveda vsi tisti, ki so izpolnjevali pogoje, so absolutno vključeni v to novo Revozovo in Renaultovo zgodbo, da ne bi morda kdo dobil napačen občutek, da pa slovenskega znanja tukaj ni. Poglejte, Revozo se že dolga leta prizadevamo, da bi imeli čim več slovenskih dobaviteljev tudi na področju procesa. Je pa dejstvo, da je proces avtomobilske industrije relativno specifična procesna naloga, se pravi relativno zahteva znanja, ki so, bi rekel, včasih ne izven domene slovenskih dobaviteljev, ampak enostavno slovenski dobavitelji nimajo dovolj obsega dela. Mi smo vključili slovenske dobavitelje v maksimalnem obsegu, ki ga dovoljujejo njihove zmogljivosti, in tako finančne, kot tudi tehnične. Tako da imamo kar precej dobaviteljev na nivoju procesa. Bi pa omenil seveda, da vsak dobavitelj, ki pride iz tuje dežele, potrebuje pomoč Slovencev, se pravi ključavničarje, vodovodarje, inštalaterje in jih tudi najame v tem okolju. Mislim, da kar precejšnje število podjetij v tem okolju, se pravi na omeški občini, zelo dobro sodelovalo z našimi direktnimi dobavitelji pri izvedbi njihovih nalog. Če samo omenim, recimo eno anekdoto, ko smo število robotov omenili. Ob vrtanju fiksacij za te robote je recimo slovenski zastopnik predal preko 40 tisoč evrov svedrov za vrtanje v beton. Tako da to je bil obseg samo nekaj tednih. Ne? To si tako predstavljate, kakšnih količinah in kakšnih vsotah govorim. Torej, to so to zelo zanimive, pozitivne izkušnje in tudi za slovensko gospodarstvo, za slovenske dobavitelje je bil to, če tako rečemo, dober posel. Nedvomno. V precejšnji meri so bili vključeni. Mi bi si seveda želeli včasih še več. Jasno pa je, da ko izbiramo dobavitelje, gremo na to, da izbiramo dobavitelje, ki so pač cenovno ustrezni. Slovenski dobavitelji imajo prednost, da so blizu, nimajo nobenih večjih težav z hitro mobilnostjo, s hitro odzivnostjo in to je njihova prednost. In jasno je, ker se le da, jih uporabim. Torej, zaenkrat ni moč videti, gospod Bratkovič, vse to, o čemer smo se danes pogovarjali, kajti tovarna je za obiskovalce zaprta. Logično, pripravlja se nekaj novega, da bomo potem, ko težko pričakovan izdelek, videli, ko bo čas za to. Vendar, ko se popeljemo mimo Revoza, pa je moč opaziti velike spremembe. Ja, spremembe so na zunaj in znotraj. No? Če na ta zunanji del, če se osredotočimo, mi smo kar nekaj investicij izvedli tudi zato, da se olajša parkiranje, nova parkirišča, o čemer bo tudi tekla še beseda v nadaljevanju. Potem smo poskrbeli za osvetlitev skladno z novimi standardi, da smo prišli na varčnejše tehnologije. Ravno zdaj pa izvajamo še ureditev severnega platoja, tukaj med TPV-jem in našo lakirnico, kjer bomo poskrbeli za dodatna parkirišča, ker vseeno računamo, da bomo v prihodnosti še zaposlovali in da bodo leta potrebna.
hkrati pa je to tudi zaključek enega robnega dela naše tovarne. Po drugi strani pa smo v lanskem oktobru dali v javnost eno pobudo, en idejni projekt, ki ga je izdelal mladi novomeški arhitekt Peter Plantan. Ideja pa je, da bi povezali s pešpotjo Kandijsko cesto z Belokranjsko cesto in vključili tisti del poti, ki jo je Revoz v preteklosti že uredil, se pravi tam ob našem ograji ob težki vodi, da bi še navezalo proti Belokranjski cesti in pa seveda Kandijski. Ideja je, da to naredimo skupaj, da se še drugi vključijo, druge strani, gospodarstvo, šolstvo, mestna občina, občani, krajevne skupnosti, da tudi na ta način prispevamo nekaj k izboljšanju pogoja življenja v novem mestu, tudi k varnejšemu prehodu iz enega konca na drug konec, poskrbimo za kakšno igrišče in damo zgled, kako se nekaj da narediti in da ne čakamo samo na pomoč od zunaj, ampak poskušamo to narediti kar v pri osebi ednine ali množine še raje. No, v tej prvi vdaji bomo sedaj dali besedo tudi še enemu sogovorniku iz Revoza, ki nam pa bo malce bolj natančno povedal o tem, kaj vse je bilo na tej prenovi zunanjosti tovarne narejeno. Režija, prosim, posnetek. V letu 2013 je bila največja investicija izgradnja lakirnice, pred katero stojimo trenutno. V tem sklopu smo pri zunanji ureditvi obnovili kompletno pešpot, ki služi povezavi med Belokranjsko in Kandijsko cesto. Uporabljajo dalje več ljudi, zato je za Revoz še posebej pomembno, da se tudi na zoni pokažemo, da imamo celovito in enovito urejeno okolico. Usporedno z ureditvijo okoli lakirnice smo uredili tudi območje okoli novega nakupovalnega središča. Pridobili smo dostop iz parkirišča na povezovalno cesto in pa 56 dodatnih parkirnih mest, ki služijo vsem zaposlenim v Revozu. Trenutno največje gradbišče je povezovalni priključek med na severni strani lakirnice. Služil bo transportni poti za tovorni promet, bo tudi intervencijska pot, predvsem pa bomo po njem preusmerili povezovalno oskrbovalno pot s TPV-jem. V sklopu ureditve bomo pridobili tudi dodatnih 54 parkirnih mest, 34 zunanjih in 20 notranjih. Vsa parkirna mesta bodo opremljena s priključki za sodobna električna vozila. Gospod Bratkovič, tudi iz tega zadnjega prispevka je moč zaključiti, da dejansko v Revozu ste na ta projekt pogledali iz vseh zornih kotov. Ne samo, da bo Revoz imel nekaj od tega, če se lahko tako izrazim, ampak tudi širša lokalna skupnost in država Slovenija. Revoz je veliko podjetje, pa vendar nismo sami. Mi se zavedamo, da smo vključeni v nek širši kontekst, v prostor novega mesta, živimo z našimi sosedi, živimo s prebivalci te regije, nekaj dajemo, nekaj dobimo in spoštujemo to vzajemnost in se trudimo, da bi ta vzajemnost, ti dobrososedski odnosi, ki smo jih uspeli v zadnjih letih s številnimi aktivnostmi razviti, še nadgrajevali, še izboljševati in kot takšni smo tudi seveda odprti za pobude, za predloge, ki jih potem skladno z zmožnostmi tudi postopoma realiziramo. Tako da prepričan sem, da nas čakajo še veliko lepega in dobrega, tako do okolja, kakor tudi za zaposlene. Obema hvala lepa za današnja pojasnila. Torej projekt, o katerem smo govorili, prinaša številne pozitivne učinke tako za Novo mesto, Dolenjsko in Slovenijo. Seveda pa prinaša projekt Edison tudi številne nove izzive. Eden takšnih izzivov je tudi področje zaposlovanja. Ampak o tem bomo v eni od prihodnjih oddaj na naši televiziji. Namreč Revozovo kolesje je danes prispelo na cilj. Hvala za pozornost in srečno.